Thank you.
Oh.
Thank you.
Z tem ustanovitvijo zavodov seveda on je celo življenje hranil nekaj denarja. Jaz bi danes težko naštel, kako velika vsota je bila. Gre pa v milijone evrov. To sem zaračunal. V milijone evrov. To je lep denar. Thank you.
Na zavod kot učitelj športne vzgoje sem prišel leta 1982-83. Telovadnice ni bilo, imel sem kar nekaj problemov z vodstvom, a bomo uspeli iti v izgradnjo za nove telovadnic, ker jo poleg ni bilo. Pomoč sem imel na zavodu Janeza Levca, odzad je bila ena šola, ki nam je odstopila dvorano in takrat leta 1984-85 šolsko leto sem pričel z poučevanjem mladih gluhih v dvorani košarke. Tudi krožek sem v notri. In takrat sem odkril kar nekaj mladih košarkarjev in nogometašev. To so bili Lukić Sašo, Mustafa Buljubašić, potem Škof Aleš, potem tu so bili še Jelen, potem se je kasneje Šebjan, pa še in na koncu se je pojavil Zupan Miha. Še nekaj mladih se je udeležilo teh krožkov. Trening, to je trajalo na 5-6 let, da smo imeli moštvo. Zatem okrog 90 do 94 smo dobili telovadnico svojo, tako da smo še lažje delali. Gluhih je bilo kar več kot danes, ali na glušnih. Lažje se je delalo, radi so trenirali, mnogi so bili integrirani tudi v klube košarkarske. Med tistimi, ki so delali z Zupanom, ki sem ga poslal, je bil naš trener Zdolc, potem Brumen in še nekateri. Tekmovali smo v srednješolski ligi Ljubljane in smo bili enakovredni vsem srednjim šolam Slovenije. Tudi v nogometu smo bili dokaj enakovredni, tako da iz te generacije, ki sem jo zdaj omenil, še ne vem, če sem omenil Krajačiča in tako naprej, še so tu en par fantov, da ne bom pozabil, so v bistvu zlata leta tega zavoda, kar se športa tiče, pa mislim tudi leta gluhih in naglušnih, tako da me srce boli, ko danes pomislim, da stvari grejo v neko drugo smer, ki je meni ni všeč, ne morem nič pomagati. Prišel je kohlearni implant, integracija, druge šole nimajo takega interesa do teh dijakov, da bi jim ponujali to športno vzgojo, ki smo jim mi na našem zavodu. Zdaj imamo še, so prišli še naši novi učenci, ki pa dosti z gluhoti na glušnji nimajo nič skupnega, tako da upamo, da bomo nekak delali skupaj na tem zavodu. Uvedbo znakovnega jezika v vzgojno-izobraževalni proces leta 1988 je bilo veliko razlogov. Po eni strani so bile zahteve odraslih gluhih, zlasti staršev naših gluhih otrok, če dalje večje, pritiski hujši, naj že vendarle tudi pri poučevanju gluhih in v komunikaciji z njimi uporabljamo znakovni jezik. Drug razlog je spodbude Zveze gluhih in naglušnih Slovenije. Tretji razlog, če hočete, je dograditev novih prostorov, adaptacija obstoječih. In zaposleni smo se začeli bolj zavedati, da pravzaprav moramo v tako lepe nove prostore dati tudi nove vsebine. Da moramo povečati število
oziroma raznolikost metod usposabljanja gluhih otrok in seveda smo s tem potem tudi začeli. No, naslednji razlog je pravzaprav so spodbude takrat eminentne strokovnjakinje, avtoritete na področju surdopedagogike dr. Marije Lipožič, ki nam je na otvoritveni slovesnosti teh novih prostorov toplo polagala na srce, da pravzaprav ni zveličavna za vse otroke na sama metoda. No in v zavodu se nas je po letu 85 zbrala tudi vodstvena ekipa, ki je bila dovolj široka za novosti, ki so prihajale predvsem iz zahodnega sveta. Mi smo se odprli tudi navzven, šli smo pogledati v nekatere evropske države, v ZDA in seveda tam videli, da znakovnega jezika v večini ne odklanjajo, ampak ga razvijajo, ga spodbujajo in tako smo ga začeli tudi mi. Poleg tega se je takrat upokojilo kar precej starejših surdopedagogov, ki so imeli pomisleke. Prihajali so mladi, široko izobraženi ljudje, ki so nas v tej naši usmeritvi podpirali. Ne nazadnje pa smo s strani ministrstva dobili soglasje tudi za zaposlitev Ljubice, ki je potem izvajala v zavodu in promocijo znakovnega jezika in tudi tečaje. No, kot sem povedala, že je bilo kar nekaj pomislekov zlasti strani učiteljev. Medtem ko pri starših in drugih, skratka zunanjih, dejavnikih pa nisem nikoli slišala kakšnega očitka oziroma vedno prej pohvale kot očitke, zakaj smo začeli z uporabo znakovnega jezika. Strani ministrstva pa nikoli ni prišla nobena kritika, niti ne z pedagoške fakultete, tako da je bila ta odločitev pravzaprav takrat je bila, mislim, da kar zelo dobra.